Dobar dan, ja pozdravljam na novinarskoj konferenciji ministrice za financije, kjer bo ministar za financije sodeloval bo predstavil rebalans proračuna za leto 2015, ki je bil včeraj razrez njegov sprejet na vladi. Tako da bi kar predal besedo ministru, prosim. Najlepša hvala. Jaz sem slišal iz medijev, da sem redko beseden in sem se odločil, da danes ne bom redko beseden in vam bom predstavil v bistvu, kaj pravzaprav so bile vse aktivnosti, ki jih je izvedlo ministrstvo za finance in na drugi strani tudi celotna vlada, da bi bili danes tle, kjer dejansko danes smo. Mi smo pripravili eno prezentacijo, ki jo imate tudi pred seboj. Jaz bom jo preletel, tako da dobite v bistvu en vtis pravzaprav vseh sprememb, ki so bile potrebne za to, da smo prišli včeraj do izhodišča rebalans za leto 2015, ki zagotavljajo, da smo se uokvirali v tisto, kar so zahteve, evropske zahteve in se izognili plačilu kazni, ki so nam dejansko visele nad glavo. Tem, ko se je ta proračun spravil v okvir 2,8 odstotka bruto domačega proizvoda, mislim, da bomo lažje zadihali v naslednjem letu in se posvetili prioritetam. Če grem skozi to prezentacijo relativno na hitro, najprej smo morali sprejeti ukrepe za leto 2014, kot veste, so bile tukaj zelo velike razlike med tistim, kar je bilo načrtovano in tistim, kar je bilo dejansko stanje. Ukrepi, ki naj bi pripeljali do 3,4 odstotnega primanjkljaja v letošnjem letu in to ukrepi brez enkratnih učinkov, so bili sprejeti zaradi v okviru rebalansa proračuna za leto 2014. Teh razlogov, če se spomnite, je bilo kar nekaj, se pravi spad prihodkov za davk na nepremičnine, nenačrtovani izdatki za plačilo obresti, ker je bila večja dokapitalizacija. Potem tekoči transferi v SPIS so bili manj načrtovani. Peter, gre se lahko samo nazaj. Sredstva za financiranje obveznih gospodarskih javnih služb, to se pravi zakonska obveznost, je bila preniska in tudi spremenile so se okoliščine v zvezi s črpanjem evropskih sredstev. Se pravi, vsi ti ukrepi so pripeljali do rebalansa proračuna z primanjkljajem, kot sem rekel, v višini 3,4 odstotka, kar je bilo povečano za 0,2 glede na tisto, kar smo sporočili Evropski komisiji v programu stabilnosti. Izdatkov je bilo 9,8 milijarde in primanjkljaj 1,2 milijarde. Proračunski prihodki pa v višini 8,6 milijarde. Vendar to ni bilo vse. Vkolikor bi mi samo to naredili, bi se nam zgodilo, da bi imeli tako imenovane enkratne učinke v letu 2015, vkolikor ne bi jih že izvedli v letu 2014. Zdaj pa logika je pa ta, da za leto 2014 je Evropska komisija po pravilih pakta stabilnosti nam ocenjevala samo proračunski primanjkljaj brez enkratnih učinkov. Torej, mi smo si lahko privoščili primanjkljaj recimo 3,4 odstotka plus vse enkratne učinke v letu 2014. Za leto 2015 pa v skladu s pravili ne smeš imeti več kot 3 odstotke dejanskega primanjkljaja po ESA 2010 in morajo biti vključeni vsi tudi enkratni učinki. Zato smo se odločili, da bomo vse možne enkratne učinke upravili v letu 2014, tako da imamo za 2015 popolnoma čisto situacijo. Prvi tak ukrep je bila nadaljevanje sanacije bančnega sistema, kjer smo dokapitalizirali A-banko in Banko Celje pod velikim časovnim pritiskom.
Zaradi tega, ker je bilo vse potrebno za dovoljenje Evropske komisije spraviti skozi v letu 2014. No, mi smo vsa ta dovoljenja dobili in smo si privoščili lahko dokapitalizacijo v letošnjem letu. Poleg tega, no, tukaj imate pač to časovnico, pred vami jo lahko potem si preberete. Naslednja stvar je bilo ta sodba Evropskega sodišča za človekove pravice v zvezi z deviznimi varčevalci Hrvaške in Bosne. In tudi to smo pripoznali kot obveznost Slovenije, čeprav je bilo precej vprašanj v zvezi z dejansko višino tega pripoznanja. Mi smo naredili akcijski načrt, preden je bilo to potrebno. Potrebno je bilo izdelati akcijski načrt do 16. januarja naslednjega leta. Mi smo to naredili že letos in ko se pripozna obveznost, dejansko nastane tudi določen pač obseg primanjkljaja. S tem smo povečali dejanski primanjkljaj iz 3,4% na približno 5,3% za letošnje leto. Seveda pa teh enkratnih učinkov potem naslednje leto ne bo in na ta način smo si leto 2015 pustili čisto. Za leto 2015 pa, kot veste, smo naredili najprej izračun tako imenovanega spontanega scenarija po zakonih, pogodbah in vse tistem, kar je bilo v veljavi, smo ugotovili, da za 2015 v sprejeti proračun ni realen, ta je bil narejen v leta 2013 in da bi prišlo do približno 5% primanjkljaja, vkolikor ne bi sprejeli celo vrsto ukrepov. Ukrepi so bili tako na strani prihodkov, to se pravi za 114 milijonov, glede na ta spontani scenarij, ne bi se prihodki povečali. Zato so bile potrebne mnoge zakonske spremembe, recimo sprememba ZUJF-a za 16 milijonov podaljšanja tega četrtega dohodninskega razreda, novela zakona o davku na finančne storitve, to imate bolj natančno obrazloženo pri vsakem tem, vsake tem prosojnici, novela zakona o davku na zavarovalne posle. Potem CO2 takse sprejemamo jutri na seji vlade, o tem bomo lahko še kakšno rekel, verjetno vas bo zanimalo. In povečanje učinkovitosti pobiranja javnih dajatev, kamor sodi tudi te davčne blagajne in drugi ukrepi, organizacijski ukrepi, ki bi povečali prihodke. Če bi lahko nazaj. Potem je pa še vrsta drugih še eno. Potem je pa še vrsta še malo nazaj. To so naprej. Ja, in drugi ukrepi, ki dajo skupaj 13,5 milijonov. To se pravi več ministrstev, taksa za vpogled v zemljiško knjigo in tako naprej za tiste, kjer podatke uporabljajo za pridobitno dejavnost. Tok je bilo zamišljeno na strani prihodkov, potem pa so bili cela vrsta ukrepov, ki smo jih razdelili v tako imenovane horizontalne ukrepe in sektorske ukrepe. Logika horizontalnih ukrepov je racionalizacija v javnem sektorju, tam, kjer z njo ne prizadaneš osnovne dejavnosti javnega sektorja. In teh je bilo za 439, se pravi za 440 milijonov evrov. Naprimer, centralizacija javnih naročil, tukaj predvidevamo zaradi izboljšanja, recimo 5% prihranek pri javnih naročilih. To je relativno konzervativna ocena za to, kar po našem mnenju bi lahko dosegali. Potem imamo naslednji tak ukrep državna informatika in vzpostavitev IT oblaka, kjer imamo tudi določene prihranke in tukaj so že zakoni sprejeti, zakon o državni upravi in tudi projekt je že uvrščen v NRP za računalniški oblak. Centralizacija upravljanja državnega premoženja, tudi tukaj mislimo, da lahko dosežemo določene prihranke in je bilo že v zakonu to tudi določeno.
znižanje stroškov vročanja v upravnem postopku, imamo modul, bomo uporabljali pa še novela zakona o davčnem postopku, ki je bila tudi že sprejeta. Vsi ti ukrepi so zahtevali ali spremembe zakonov ali pa spremembe uredb. Potem je bilo pa te stroški dela v javnem sektorju, to vsi dobro poznate, pogajanja so tekla. Tukaj ta učinek 205 milijonov je za državni proračun. Medtem, ko se je večkrat uporabljalo podatke za cel javni sektor, se pravi tudi za občine, tudi za zdravstveni sektor, ki je bil pač tam 313 milijonov, kot veste, do nič in potem še zmanjšanje teh stroškov, tako s skupnim učinkom med 350 in 360 milijoni evrov. Ta je pač največji ukrep bil. Sprememba vira financiranja regresa upokojencev, če ne bi nič naredil, bi se povečal za 40 milijonov, kot veste, se je povečal za 19 in ta se financira iz kada. V pogajanjih z občinami smo še vedno, v januarju bo interventni zakon, računamo na zmanjšanje povprečnine za občine in znižanje dodatnega pokojninskega zavarovanja za določena ministrstva in ukinitev sofinanciranja investicijskih projektov občin z nadomestilom, z večjim izplenom pri nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča. To so bili horizontalni ukrepi, ki zadanejo praktično vse uporabnike javnih sredstev. Sektorski ukrepi so se pa osredotočili na tisto, kar v posameznih ministrstvih niso prioritete in so njihove racionalizacije, tega je za približno 130 milijonov. Recimo, en od takih ukrepov je tudi hkrati izpolnitev te zahteve Evropske komisije v zvezi s postopkom presežnih makroekonomskih neravnovesij, da se trg dela bolj uravnovesi, da niso take razlike v obdavčenju med posameznimi oblikami dela, posebej je stopalo študentsko delo. In s to spremembo se hkrati naslavlja tisto vprašanje. Imamo drugo stvar, je ta omejitev prispevkov neinvalidom v invalidskih podjetjih. Tukaj je pač večji odstotek tistih, ki niso invalidi, ki plačujejo tudi delno prispevke. Nadomestili smo nepovratne subvencije za v povratna sredstva, poseben pri ministrstvu za gospodarstvo, ker je bila ocena, da pač ta nepovratna sredstva dejansko ne dosegajo svojih ciljev, dosegajo kakšne druge cilje, ki si jih ne želimo. Presebno recimo korupcije. Spremembe na področju šolstva je cela vrsta teh sprememb in v skupni vrednosti 10 milijonov imate nekatere navedene. Spremembe na področju kulture gre za racionalizacijo za 1,67 milijona. Potem spremembe na področju dela policije za 4 milijona. To so vse te njihove racionalizacije po posameznih izmed teh področji, se pravi ministrstvo, tudi pri vojski, pri pravosodju in pri ministrstvu za zunanje zadeve, kjer smo iz sukcesije dobili določeno premoženje, določene stavbe, ki jih nameravamo prodati. To še niso vsi ukrepi, potem je tukaj še za izpostavljenost radioaktivnemu sevanju. Ugotovili smo, da te dodatke dobivajo ljudje, ki sploh niso radioaktivnemu sevanju izpostavljeni. Zdaj, pri obveznih gospodarskih javnih službah imamo zakonske zahteve, vendar je možna racionalizacija, ker so bile ocene pretirane. Skratka, še enkrat, to je celovita slika, najprej rebalans, vključitev potem vseh teh izdatkov, ki so bili enkratni in potem za 2014 in potem rebalans za 2015. Sprejet naj bi bil do 30. januarja na vladi in potem naj računamo konec februarja bi bil sprejet tudi v državnem zboru. Seveda pa to niso vsi ukrepi. Za leto 2015 je že ključen ukrep tudi oziroma v bistvu sistemska ureditev zakona o fiskalnem pravilu.
Vi veste, da je ta diskusija bila zelo živahna, ker je ob tem, ko se je razpravljalo pri zakonu, ki ga je vložil SDS. Zakon o fiskalnem pravilu je že dlje časa pripravljen in je v državnem zboru, vlada ga je sprejela in računamo, da bo ta zakon, ki določa načela srednjeročne uravnoteženosti za vse proračune, državni, občinski, zdravstveni spis in pa pravne osobe, ki imajo več kot 50% financiranja iz javnih sredstev. Ta cilji zakona so, kot boste videli, pač zagotoviti dolgoročno stabilnost javnega financiranja. Njegovi učinki so pa tukaj jasno pokazani na tem grafu. Vi imate nazaj v bistvu, koliko so bili dejanski deficiti v letu 2000, če se lahko gospodim, koče malo malo, ker verjetno ne bodo videli, sam ničkaj. Ja, hvala lepa. Za leto 2015 je predviden 2,8% deficit, kot vidite, potem pa bi se zniževal po tem zakonu o fiskalnem pravilu na 2,1, 1,3, 0,6 in 0,1. Se pravi, tam v letu 2019 bi dosegli tisto ravnovesje v javnih financah, kjer bi bil strukturni deficit enako nič. Za primerjavo imate tudi zakon, ki ga je vložil SDS, kako se pa tam predvideva, to so pa te zeleni stolpci. Kot vidite, bi moral biti v letu 2015 deficit 0,7%, se pravi, past bi moral iz 3,4, 3,5 na 0,7. Če bi to poskušal narediti v javnih financah, bi se zgodilo podobno kot leta 2012 pri ZUJF-u. Imamo ocene, kaj bi se zgodilo z gospodarsko rastjo. Gospodarska rast bi bila približno minus 2,7%. Zopet bi imeli povečanje brezposelnosti. Skratka, tak šok gospodarstvo v tem, ko je zdaj začelo rast, pa rečemo še šibko raste, bi bil ta šok verjetno tak, ki bi se poznal še nekaj let. Tudi ZUJF se je poznal še v letu 2013, če se spomnite, ko je bila še vedno negativna gospodarska rast minus en odstotek. Zato smo predlagali pač zakon, ki je usklajen z paktom stabilnosti in ki omogoča, bi rekel, nek normalen izhod iz tega stanja, v katerem smo v javnofinančno stabilnost. Tukaj je še neki grafov, tale je tudi recimo zanimiv. Plavi so dejanski deficiti, rdeča, koliko bi morali biti deficiti, ukolikor bi veljal ta SDS-ov predlog, in zeleni, koliko bi morali biti suficiti in deficiti po tem zakonu, ki smo ga vložili v državni zbor. Kot vidite, je razlika v tem, da v dobrih časih po tem zakonu, ki smo ga vložili v državni zbor, potrebujemo bistveno večje presežke, imamo pa lahko zato bistveno večje primanjkljaje v letih, ko je gospodarska situacija slaba. Časovni potek računamo, da bi prva obravnava bila v januarju in sprejem zakona v februarju. Poleg zakona o fiskalnem pravilu je bilo potrebno sprejeti še zakon o skladu za reševanje bank. Ta je bil včeraj tudi v državnem svetu, veto ni bil izglasovan. Logika tega zakona je, da banke same poskrbijo za sklad, ki bo skrbel za dokapitalizacijo bank v primeru, da pride do teh potreb. Zakaj je ta zakon potreben? Verjetno je popolnoma logično, da se iz javnih sredstev davkoplačevalskega denarja ne bi pokrivale potrebe po dokapitalizaciji v letu 2015, ker drugače seveda primanjkljaj ne bi bil po 3% bruto domačega proizvoda. Tukaj imate tudi vse podatke v zvezi z tem zakonom. Zdaj, v zvezi z proračunom, ki je bil okvir, ki je bil sprejet včeraj, temi izhodišči so prejemki v višini 8,5 milijarde in so v višini 99% tistih prihodkov v letu, ki ga pač kot ocenjujemo za leto 2014. To se pravi, prihodki so nekoliko nižji. Odhodki so pa
praktično na nivoju leta 2014, to se pravi 9,8 milijarde, tukaj gre za približno 30 milijonov več kot v letu 2014. Se pravi, indeks imamo praktično 100. Ključna stvar pri teh odhodkih je, da imamo zamik med tem, ko moramo mi plačati tiste izdatke, ki so v zvezi s koriščenjem evropskih sredstev. Evropa nam bo pa vrnila to v letu 2016-2017, zato je ta deficit v višini 1,35 milijarde višji kot v letu 2014 po denarnem toku. Mi bomo morali plačati, ne bomo pa še dobili, bomo pa imeli terjatev do Evropske unije. In ta terjatev do Evropske unije se ne všteva v ESA 2010, v deficit, ampak ta terjatev je v bistvu pripoznana kot prihodek po evropski pač te metodologiji. Mogoče ključni podatki, ki so mogoče bojo za vas zanimivi, v teh izhodiščih načrtujemo investicije še više, kot sem opozoril na prejšnji novinarski konferenci, in sicer pričakujemo, načrtujemo za 23% povečanje investicij in pol pa nekoliko manj materialnih stroškov, pa za 7% povečanje materialnih stroškov. Se pravi, iz materialnih stroškov smo 3% prestavili na investicije. Na ta način menimo, da bi skozi prestrukturiranje javnih financ lahko najbolj podprli gospodarsko rast. Ker seveda investicijski izdatki in izdatki za materialne stroške imajo največji multiplikator bruto domačega proizvoda. Vsi ostali indeksi praktično so pod 100. Tam noter v teh indeksih, če gremo gledati po ministrstvih, so pač vključeni prihranki, ki smo jih prej prikazali, horizontalni in sektorski prihranki, zato predvsem investicije in materialni stroški so tisto, kar naj bi gospodarsko rast pospeševali. Mogoče želel sem samo pokazati še, če dovolite, na področju upravljanja z javnim premoženjem, kaj smo do zdaj naredili, tako da boste dobili malo občutka. Strategija upravljanja javnega premoženja je zdaj že druga delovna verzija pripravljena zame. Jo dobim danes in jo potem pogledam v teh dneh in potem jo bomo dodelali naprej. Vse, kot veste, pač ta strategija zajema vse državno premoženje, na kakšen način z njim upravljati, da bo dalo čim večjo donosnost in hkrati, da bo usmerjeno v tisto, kar bojo cilji industrijske politike Slovenije, seveda tudi predvideva, katera od teh državnega premoženja, kar so podjetja, so smiselna, strateška in jih mora Slovenija pač imeti nadzor nad njimi in katere so taka, ki so bolj smiselna za privatizacijo. Tukaj je bilo tudi prišlo do dopolnitve statuta SDH z dveh vidikov. Mi smo uvedli dodatni nadzor nadzornega sveta SDH nad sklepanjem svetovalnih pogodb. Veste, da so bile tukaj določeni problemi, zato smo to predstavili tudi na nadzorni svet. In poseben organ, ki naj bi bil tudi sicer kot posvetovalen, vendar je hkrati tudi neke vrste nadzorni organ, je ta SSO, organ SDH-ja, v katerem so tudi sindikati. Poleg tega imamo nadaljno implementacijo SSDH-ja, tega zakona o SDH-ju. Sprejet je bil kodeks korporativnega upravljanja, sprejeta je bila politika upravljanja naložb, tudi soglasje k imenovanju pooblaščenca za skladnost poslovanja in integriteto smo dali, načrt integritete je bil sprejet, zdaj se pa pripravlja še merila za merjenje uspešnosti, pa letni načrt za leto 2015, kar bo vse v skladu s strategijo. Smo sprejeli politiko sprejemkov članov nadzornega sveta, tukaj imate to opisan, in pa razpis je že zunaj za nove člane nadzornega sveta SDH. Toliko mogoče še z vidika upravljanja z javnim premoženjem.
na koncu mogoče samo še to, kar poskušamo z vsemi temi politikami narediti, je podpreti pravzaprav to gospodarstvo, ki je začelo dobro rast, ne narediti dodatnih šokov, ki bi lahko v bistvu to rast prekinile in v letu 2015 nadaljevati naslednje trende. Mogoče se ne zavedate, ampak od 1. januarja do oktobra, vključno oktobra 2014, imamo za 19.379 več zaposlenih kot 1. januarja. Se pravi, toliko je dodatnih delovnih mest bilo v tem letu skreiranih in v tem letu, jaz imam pa tukaj podatek že do novembra, je bilo zmanjšanje brezposelnosti za 14.432 oseb. Hkrati so se plače v letošnjem letu, lansko leto so se plače praktično v vseh kategorijah znižale. V letošnjem letu so se povišale skupaj za 1,1 odstotka, v zasebnem sektorju za 1,5 odstotka do konca oktobra in v javnem sektorju za 0,8 in v sektorju država za 0,9 odstotka. Skratka, nova delovna mesta, manj brezposelnosti in povišanje plač, želimo, da se te trendi v letu 2015 ohranijo in zato tudi vsi ti ukrepi. Hkrati veste, da je rast BDP-ja v letošnjem letu bo višja, kot je bila predvidena dvoodstotna, že dvoodstotna rast letošnje leto nas uvršča med države evroobmočja z najvišjo rastjo. Zdaj zgleda, da bo ta rast še višja od 2%, govori se, da okoli 2,3 do 2,7. 2,7 mislim, da je pretirana, ampak okoli 2,3 do 2,5 je pa realno. Izvoz se nam je tudi povečal izjemno v tem letu, če gledamo kvartal tretji proti kvartal tretji prejšnjega leta za 6,8 odstotkov in smo tukaj kar prvaki v Evropski uniji. In kar je ključno za gospodarstvo, od 1. januarja 2014 do danes, do 23. decembra, so se obrestne mere, recimo za naše obveznice, s tem pa tudi za naše gospodarstvo in banke, zmanjšale iz 4,9 odstotka na 2,1 odstotka. Tako da to so trendi, ki so zelo pozitivni in vodili bomo tako ekonomsko politiko, ki bo brez šokov te trende podprla. To je naš namen v naslednjem letu. To bi bilo, jaz sem bil malo daljši, se upravičujem. Spet boste rekli, da sem bil profesorski, ko so mi rekli prvič v letu 2003, ampak pač ne morem iz svoje kože, se upravičujem. Hvala lepa, minister. Zdaj bomo mogoče prišli na vprašanje, najbrž, ki je kar nekaj, tako da bi kar začeli Marja Zvolka. Marja Novak Reuters, gospod minister, kakšen pa bo deficit še upoštevalo še enkratne učinke? Koliko ocenjujete, da bo bolj dejansko? Zanima me tudi, za kakšno vsoto se bo država prihodnje leto zadolžila. Zdaj, kot sem poskusil v tej prezentaciji pokazati, smo vse enkratne učinke, ki jih mi lahko pričakujemo, uvrstili med enkratne učinke v letu 2014, tako da enkratnih učinkov v 2015 ne pričakujemo. Se pravi, deficit bo pač toliko, kot smo predvideli, 1,35 milijarde po denarnem toku in 2,8 odstotka bruto domačega proizvoda po ESA standardu 2010. Druga je bilo. Zadolžila se bo za neto 1,35 milijarde, kolikor bo ta deficit. Seveda se pa moramo zavedati, da naslednje leto, v letu 2016, bo Evropska unija del teh obveznosti poplačala in se bo v bistvu to, kar bomo zadolžili, se v letu 2015 kot predfinanciranje za tisto, kar bomo dobili sfinancirano strani Evropske unije kasneje, tudi potem znižati. Zatolik se bo tudi znižala zadolžitev. Kaj je, če radi svojim, kako bi se pri sektorskih ukrepih za leto 2015, kar se
ali so to dogovorjeni odhodki skupaj pač s pravosodjem, vojsko, policijo? Zanima me, ali so oni predlagali te spremembe, ali ste vi nekje naredili res? Postopek se je začel takoj, ko smo nastopili mandat. Do 15. oktobra je bilo potrebno posredovati že Evropske komisiji te ukrepe, ki bi nas spravili v stanje pod 3% primanjkljaja. In takrat so se prvi ti ukrepi tudi začeli oblikovati. Verjemite mi, da ni mogoče, da bi prosil ministrstva naj pridejo s svojimi ukrepi v višini, v določeni višini, zato je vedno potrebno proaktivno delovanje, tako da smo mi pripravili en spisek, ogromen spisek možnih ukrepov za posamezna ministrstva, kot jih vidimo mi na Ministrstvu za finance, na kar so ministrstva seveda precej tih ukrepov zavrnila kot neprimerne. In nekatera zavrnila vse kot neprimerne, ki smo jih mi predlagali in predlagala svoje. Nekateri so pa sprejeli določene od teh ukrepov. Seveda brez dogovora vseh ministrstv za vse ukrepe, enostavno takih sprememb, kot smo jih naredili v zakonih, predpisih in tako naprej, in sprejetje potem tudi samih ukrepov na vladi, in to smo 22. oktobra jih popolnoma zdefinirali z potrebnimi spremembami predpisov in z učinki, kar smo poslali na Evropsko komisijo. Brez tega, da se dogovoriš z vsemi ministrstvi, enostavno to ni mogoče, ker če jih ne sprejmejo, pač ne bo prišlo do sprememb zakonov, ker oni predlagajo spremembe zakonov. Tako da dogovor je bil v vsaki fazi dosežen. Seveda so bile to zelo dolge seje, včasih tudi soboto, nedeljo, kot ste videli. In tudi včerajšnja je bila zelo dolga, ampak na koncu je bilo soglasje. Pa se selimo zdaj na drugo stran. Ja, gospod ministr, bolj si piš, sledeče spolna agencija. Eno vprašanje glede teh EU sredstv, torej prihodki, ki bojo preneseni. Kakšen je ta znesek? Boste kar vidite. 250. V prihodnem letu, ker je zadnje leto finančne perspektive 2007-2013, je pravilo tako, da Evropska komisija zadrži 5% kot varnostno rezervo celega paketa, se pravi cele kuverte, ki nam je bila kot državi dodeljena za to obdobje, in to je 250 milijonov bodo v prihodnem letu EU odhodki, višji od pričakovanih EU prihodkov iz naslova Evropske komisije. Še drugo vprašanje. Okay. Pa glede teh 23,5 milijona, ki je zdaj ostaje odprto, razumem, ta rešen tu, glede okoljskih, okoljskih del, razlika med 30 milijoni in 6,5, kot ste pa včeraj omenili, da bo zdaj na industrijo odpadlo. Celoten paket je 30 milijonov, od teh 30 milijonov sicer odpade 10 milijonov na energetsko intenzivna podjetja, vendar se hkrati sprejema uredba o učinkoviti rabi energije, ki pa bo zmanjšala stroške teh energetskih podjetij za približno 3,5 milijona evrov. In zato je pač ta učinek obeh uredb, ki bosta sprejeti jutri na vladi, 6,5 milijona za energetsko pač intenzivna podjetja. Koga bo obremenilo pomostan? Mi plačali prej. A ja, 20, ja, 20, za 20 milijonov pa je celoten, je pa v bistvu razpršeno na vse energente, in recimo pri naftnih derivatih, recimo pri dizlu, to znese 1 cent. Pri bencinih pa mislim, da nič celih 7 ali nič celih 8 centa. To da. Industrijno moramo učiti, ljudi pa ne. Dajte nam pojasni, zakaj. Treba je pri vseh teh ukrepih najdeti eno ravnovesje, en kompromis, ki je še vzdržen. Ne želimo prihajati do sporov,
želimo na miren način reševati, seveda pa noben kompromis, dober kompromis pomeni, da noben ni čisto zadovoljen. In ko smo sprejemali ukrepe včeraj na vladi, noben od ministrov ni bil zadovoljen, jaz sem bil zadovoljen, da je to tako, ker če bi bil katerikoli od ministrov zadovoljen, bi pomenil, da smo njega ne enakopravno obravnavali v primerjavi z vsemi ostalimi ministri. In seveda to je pogajanje in poskušati najdeti ravnovesje. Ko je bil tukaj nemški predsednik in tudi njihov šef sindikatov, največjega sindikata, sta oba dva jasno povedala. Na koncu smo zmagovalci vsi, če sklenemo kompromis, ki nobenega ne porazi. In tega se je vlada držala pri vseh pogajanjih. Želimo mir, podporo enim in drugim in najdeti neko ravnovesje med željami in potrebami vse. Kako značajno? Če je to cena, koliko višji, ker imamo prihodko na strani, bodo zgraditirali primer prihodke, ki so lička podjetja, od tistega, kar podjetja prihodjevali, da se nam bojo uspeli, da smo mi tudi pomagali, na primer s centrom kredicijo, pa z obstrednjim, 1,8 centrum kredicijo. Ta podjetja do sedaj, energetsko intenzivna podjetja do sedaj niso plačevala te okoljske takse. To se pravi, to je dodatno obremenitev za okoljsko intenzivna podjetja. V letu 2014 tega niso plačevale. Vkolikor bi mi ne naredili nič, bi morala začeti plačevati 120 milijonov na leto okoljske takse, kar bi seveda vsa ta podjetja spravilo v zelo resne težave. In prehod iz nič pač na neko počasi normalno plačevanje, kot pač zahtevajo te evropske direktive, je, mora biti, pač bi rekel, postopen, zaradi tega je pač ta dogovor bil takšen, kot je bil. Kot sem rekel, to dodatno obremenjuje v bistvu cene vseh energentov, povedal sem vam primer za koliko, skratka razprši se na širšo populacijo. Ta podjetja pa ne bojo imela zaradi tega večjega dobička, ker bojo se jim dajatve povečali. Ja, jaz sem računal, da ga ne bo, sem včeraj tudi izjavil, da pač ga ne pričakujem, ker se mi zdi pač nekoliko nenavadno za 6,7 milijona. Pri tem, ko je ministrstvo za finance bilo tisto, ki je predlagalo, da se uredba sprejme, ki bo znižala to obveznost od 120 milijonov, medtem ko so bile na drugi strani zahteve, da je potrebno energetska podjetja obdavčiti. Tako da jaz se čudim temu ustrajanju. Mislim, da smo dogovor dosegali, ki je smiselen za obe strani. Davčne blagajne, ki so tudi mislili, niste še nič omenili, to pomeni, da bodo, ne bodo. Zanima me pa tudi dividendna politika v prihodnem letu, kakšni so tu načrti za plačevanje podjetij, državni proračun, pa ali se kaj bojite ruske krize oziroma pasa, tega, da bodo izvozniki tako prizadeti, da bodo okay. 10 milijonov. Glede davčnih blagajn sem jaz opozoril, da bo boljši izplen, bolj učinkovito pobiranje davkov, to je bil tisti ukrep. Ja, davčne blagajne mislimo uvesti. V letošnjem letu pripravljene naj bi bile do 1. septembra in potem bo uvedba. Dividendna politika bo približno enaka kot lansko leto. Računamo na nekaj manj v proračunu samem, smo konzervativni, bom rekel, raje malo konzervativni, za 25 milijonov manj kot lansko leto. Glede ruske krize, na eni strani imamo rusko krizo, na drugi strani imamo pa nižje cene naftnih derivatov, to se moramo zavedati, seveda sta to dva učinka, ki se vsaj do določene mere neutralizirata. Seveda ruska kriza bo vplivala tudi na proračun in to skozi nižjo gospodarsko rast, ki je predvidena za naslednje leto kot za to leto.
Veste, da je bilo za to leto napovedano okoli 2-odstotna rast, da je bo nekoliko višja in za naslednje leto 1,6-odstotna. To se pravi, že imamo upoštevano v gospodarski rasti, kar bo vplivalo na prihodke in na vse ostalo. Zanima me, ali je predvideno karkoli glede financiranja Gorenjske banke za količine kakršenkoli na državni proračun in glede načrtov za izposoje za prihodnje leto, ali je pričakovati mogoče kakšno benchmark obveznico že v prvem kvartalu glede na to, kot ste omenili, da so še vedno obrestne obveznice z Gorenjske? Glede financiranja možnih dokapitalizacij še preostalih bank, vkolikor bi bilo to potrebno, to je bilo verjetno vaše vprašanje. Bi rad povdaril, da ta zakon o reševalnem skladu bo sedaj omogočal, ki bo napolnjen v prvih treh mesecih naslednjega leta, bo omogočal Banki Slovenije, da bo upravljala z temi sredstvi, teh sredstev pa bo skupaj lahko do 345 milijonov evrov. Gre za 2,3% depozitov v bankah, ki bodo vlagale v ta sklad in to bo vir za dokapitalizacije, v kolikor bojo kje potrebne. O tem bo pa odločala Banka Slovenije. Tako da v zvezi s tem je ta reševalni sklad. Glede izposojanja pa o benchmark obveznicah pa bi danes bilo mogoče malo prezgodaj dati kakšno izjavo, še spremljamo trg in ko bomo smatrali, da so tržne razmere najbolj ugodne, takrat bomo pač prišli tudi z izdajo. Hvala, Karina. Se na banke, v zadnjem letu smo dali v banke več milijard in postali smo lastniki večine bank na našem trgu. Vaš napoved za 2015 bomo imeli kakšno banko in ali lahko zagotovite, da ste skladno za reševanje država reči, da bo prispevala v nobeno do banke? Ja, glede vaše vprašanje se nanaša na prodajo bank. Pri vsaki dokapitalizaciji gre za državno pomoč in eden od pogojev je, da kadar je državna pomoč, za banke pa to sploh velja, je potrebno določiti tudi skrajni rok, do katerega morajo biti banke prodane. In zdaj za vsako od teh bank imamo določene roke, za NKBM 2016, za NLB 2017, za Banko Celje in A Banko skupaj, kot združeno banko pa do junija 2019. In te prodaje pač bojo morale slediti, vkolikor mi ne bomo uspeli prodati sami, potem lahko pač nastavijo trustija, ki to banko proda po pač tistih tržnih pogojih, ki jih doseže. Tako da vi lahko pač računate na te prodaje. Zdaj prodaja NKBM teče, kot veste, in če bojo pač ponudbe takšne, da bodo sprejemljive, bo pač NKBM prodana recimo v začetku, v prvem kvartalu naslednjega leta. Tako da bo ena banka potem v državni lasti. In lahko zagotovite, da ne bo Če bodo normalne razmere, kot se predvidevajo za gospodarsko rastjo, potem ne pričakujem, da bi bilo potrebno izven reševalnega sklada še karkoli dodatno iz davkoplačevalskega denarja to kapitalizirati. Zdaj, že namežem na strategijo, rekel se, da se finišira, zanima me, kakšen nacionalni interes, da se je nekaj novi, da se radi pravda nacionalni interes, ki nas je v zadnjih 10 let tistav veliko denarja, kakšen bo leta novi, kaj želite? Zdaj, vse te izhodišča za pripravo strategije bomo predstavili, ko bo strategija v bistvu obravnavana na vladi. Mogoče bi samo to rekel, da bo bistveno drugače to, da bojo ekonomski razlogi tisti, ki bodo opredeljevali, ali je nekaj strateško ali ni. To se pravi in tudi povezano z industrijsko strategijo. To bojo ključne osnove. Mene sem zanimal za izdelov, če ste se še omenili, da ste januarja preučili ta, mislim, da ste zdaj preučili poročilo KPK in januarja, da sledijo neki sorazmerni ukrepi. Lahko kaj reče, če v zvezi s tem, kaj ti ukrepi so, v kakšni smeri bodo,
mogoče bi se zadržil in da tega še ne bi danes odgovoril, ker vi morate razumeti, da je potem, ko smo mi odpravili problem presežnega deficita, glavni problem, ekonomski problem Slovenije trenutno so slabi krediti v bankah in v slabi banki, ki so bile prenešene na slabo banko. Tuje institucije nas zdaj ocenjujejo kot problematične predvsem na tem področju. In je potrebno zagotoviti, da bo slaba banka dobro opravljala svojo funkcijo, ker jo vidijo kot osrednjo institucijo, ki zagotavlja, da bojo slabi krediti v tej banki, slabi banki in v drugih bankah, ker to delajo z roko v roki, čim prej se začel zmanjševati. Naš obseg slabih kreditov v bankah je daleč nad povprečjem. Tako da je potrebno pač pri vseh teh ukrepih po eni strani zagotoviti dobro delovanje slabe banke, po drugi strani pa seveda odgovoriti na tiste probleme, ki na katere so sta opozorili obe poročili, tako KPK-ja kot pa računskega sodišča. In tukaj bo morala vlada pač najti eno ustrezno zopet ravnovesje. Če pa razumem, vlada zdaj ni zadovoljna za upravljanjem in bom nekaj zavodenjem to vzoboja, ali je politika. Bom odgovoril, ko bomo imeli pred seboj ukrepe. Še kakšno vprašanje mogoče? Če da bi zvolj bolj, ja. Meni te zelo napitna prihodki, prihodki, kar ne bil so več, oziroma primerjali, 2014-2013 mogoče, računate v PDV-ju, v dohodnini, kaj z trošarinami, kje te glavni, kaj prihodko ne bi bilo, ja, imamo. Zdaj vas čisto ne razumem, ste vprašali 14, vi ste vprašali 14-15, verjetno. Ja. Ja, na prihodkovni strani prihodki v rebalansu 2015 so načrtovani 100 milijonov nižje kot prihodki v 2014, v rebalansu 2014. V bistvu je glavni razlog za to na strani nedavčnih prihodkov. Vi se spomnite, da smo letos dobili visok znesek koncesije za UMTS, tega pač letos ne bo več in kot je omenil že minister, tudi dividendna, tudi iz naslova dividend in obresti pričakujemo nižje prihodke, se pravi na strani nedavčnih prihodkov je ta izpad, ki pa bo delno nadomeščen z višjimi davčnimi prihodki, tako iz naslova učinkovitejšega pobiranja, se pravi davčne blagajne, kot iz naslova višje dohodnine, DDPO-ja in DDV-ja. Dohodnina, koliko? Ja, se bo prebral. A povem, kar številke. Dohodnina 110 milijonov višje, DDPO 30 milijonov višje, DDV 70 milijonov višje. Trošarine? Trošarine bojo pa približno na isti ravni. Glede skupnega dolga, skupni dolg bo drugo leto še narastel za določen odstotek BDP-ja, odstotek in še nekaj. Do končnega izračuna še nimamo, zaradi tega, ker je to izhodišče za rebalans in moramo še narediti. Glede tega, da pa ni potrebno javljati, se pa čudim, moram reči in moram to pogledati, zaradi tega, ker jaz sem bil sam predsednik strokovnega sveta Agencije za trg vrednostnih papirjev, ko smo to sprejeli. Se to že dolgo časa nazaj in jaz sem bil prepričan, da je to potrebno, tako da bomo to proučili. Recimo, kako je jasno, da se ne ve, kdo je vlade, kljub prejšnjemu zanimanju in tudi raziskovanju,
manj odlični. Se rabel razkrivati, bi verjetno vedeli. Mi samo to vemo, da pač nihče ni javil, da je prišel preko 5%, to smo preverili. Da pa ne bi bilo potrebno javiti, to pa, kot sem rekel, to se mi zdi pa, me pa preseneča, pa moram pogledati, zakaj je to tako. Kaj bo torej sankcije v primeru, če te ne naredijo kročitno, tudi če je v zakonu, da se morajo? Ja, sankcije so, da ne, sankcije, da ne moreš potem, pač nimaš glasovalnih pravic za delnicami, za ki jih ne javiš. Tako da bomo pa to proučili, pa vam lahko odgovorimo pisno iz PR službe naše. V redu. Hvala lepa. Hvala lepa. Srečno novo leto vsem skupaj. Upam, da bo dobro. Marjan je rekel, če bi ti udaril, da je dobro višino, ne zaradi stopnje. Ne, se veš.